31. oktober, Samhain, Halloween. To je slovansko ali slovensko, praslovansko praznik plodnosti, ko so se ljudje zahvaljevali za pridelek, ki so ga imeli skozi leto. Neke vrste žrtvovanja so imeli, tako da so metali pridelke rastlinske v ogenj in se zahvaljevali. Večinoma so bili pač pogani in praslovani so se zaradi tega, da so častili plodnost, so se slekli do golega. Stari, mladi, ni važno, oni niso dajali pomembnosti izgledu telesa, niso dajali neke velike pomembnosti nekim praznikom določenim, kakor severnjaki, recimo, ali drugi narodi, ki so radi poveličevali praznike, veliko pijančevali in tako. Vsi Slovani so kasneje tudi to prevzeli. To se vidi pri Slovencih na podeželju, tudi verjetno v mestu, kar dosti zadnje čase. Ali pa od nekdaj, bi rekla. In današnji praznik, 31. oktober, to ni. Zdaj, krščanstvo je to spremenilo v neki praznik smrti, mrtvih, duše in tako. To v bistvu ni prvinski praznik, sigurno ne, ampak gre za praznik plodnosti. Se pravi, zaključka ene sezone in začetek zime, počitka, priprave zemlje na počitek, na to, da bo rodila od pomladi, od novega leta naprej, ker Slovani so imeli novo leto, se je začelo z marcem. Za njih pač ni tako, kakor imamo zdaj, to koledarsko leto, december pa januar, ampak je pri Slovanih to bil marec, a ne. Takrat, ko se pač prvo zodiakalno znamenje Oven, v katerem sem tudi jaz rojena, ki orje ledine, ki je vztrajno, ki gre čez vse bariere in premaga zimo in vse. In je lahko tudi močno trmasto in smotano, ampak preživi vse. In se pojavi potem pomlad in potem je drugo zodiakalno znamenje Bik, ki pa je stabilnost, pa prvi cvetki, poganjki in tako naprej, a ne. Saj včasih sem ful preučevala pač zodiak svojih mladosti in bom tudi o tem dosti govorila. Jaz bi rada v bistvu vas pozvala, da jemljete 31. oktober in pa 1. november kot, se pravi to noč, kot zahvalo za stvari, ki so se vam v življenju zgodile do zdaj, in kot neki nov list, kot to, da boste čez zimo sebe spravili na višji nivo, razmislili, počivali, naredili na sebi čim več se da. V bistvu veliko ljudi to počne skupaj z mano, se pravi, da to delamo skupaj. Spodaj v opisu imate vse podatke, se lahko prijavite tudi vi. Tako da vas res pozivam, ne v bistvu pač praznovati tega modernega Halloweena, ali pa recimo tega zahodnjaškega Samhaina, ki je bil eno samo popivanje in basanje s sladkarijami in sladkorji, krofi in ne vem kaj, cukri in tako. Ampak da to vzamete res kot hvaležnost, ker ta nota hvaležnosti ne obstaja več in je ena največjih problemov v bistvu v zasebnem življenju ljudi in pa tudi v sami družbi. Ta nota se je porazgubila, to so praslovani in v bistvu pogani so to kar dosti dobro še razumeli in živeli skupaj z naravo. Kar pa jaz in pa ljudje, ki me obkrožajo, podobno misleči tudi po vsem svetu, poskušamo nekako buditi nazaj, da bi bil svet lepši in boljši. V opisu spodaj je tudi link do
članka, ki razlagam dejansko v bistvu vse o tem prazniku in pač tudi o tem, da recimo ljudje so uporabljali orakle v tem prazniku, a ne, to ni vedeževanje. To dejansko je vpogled v možnosti za prihodnost. To pomeni, a ne. Na žalost so se orakli kar precej so se izrodili v vedeževanje, ke vedeževanje pa naj bi bilo, da vedeževalec pove točno, kaj se ti bo dogajalo. Zdaj, če ti to verjameš, se ti to res dogaja, če pa imaš svojo pamet in pa iz svojo voljo usmerjaš svoje življenje, potem pa vsekakor spremeniš usodo tako, kot hočeš sam. Vabim vas na blog od društva, od medialearn.si, kjer imam dosti člankov v zvezi s tem napisanih. Preberite si, komentirajte, napišite svoje mišljenje, kaj menite, vse je dobrodošlo, plus, minus, nima veze, če se da, ne biti nesramni, če je možno, a ne, če pa ne, pa tudi prav. Je to pač vaša odločitev in itak bumerangi grejo vsakemu nazaj. Tisto, kar seješ, tudi jeseni, kot je ta dan, požanješ. Moram povedati samo to, da posest, veliko sem posnela, bom vse leto bom zdaj to v kratkem montirala, objavljala, kaj se dogaja s posestjo. Vse, kar sem vrgla v tole zemljico, raste, krompir pa paprika pa paradižnik pa fižol pa hruške pa jabolka pa vse, kar je bilo že prej. V glavnem noro raste, zato ker znam pravilno za to skrbeti in zato ker imam ljubezen do narave. Jaz vam želim en srečen Samhain, vesel Halloween oziroma slovanski praznik plodnosti. Današnji praznik, komentirajte, všečkajte, glejte, v bistvu pač še to bi povedala. V glavnem zdaj bom začela več YouTube kanalov, ki bojo specializirani, vsak za svoje področje. Pa bo to samooskrba ali zdravje ali bitcoin ali, ne vem, pač kripto ali finance ali pač holistično gledam. V glavnem ne obnese se, da holistično objavljam, se pravi celostno na enem kanalu, ker ljudje pravijo, zanima me kripto, ne zanima me zdravje. To ni dobro, ker kaj ti bo kripto, če nimaš zdravja, a ne. V glavnem, saj prihajamo pač v čase, ko bojo ljudje razumeli, da je treba dejansko življenje jemati holistično, celostno. Torej srečen Samhain, srečen Halloween in srečen praznik plodnosti.